Moje ime je Simona, sem stara 36 let in leta 2004 sem se odeležila prve mladinske izmenjave v Berlinu, v Nemčiji. Ta izmenjava je meni spremenila življenje, ker sem spoznala neformalno izobraževanje. In kaj mi je prinesla? Naslednjih 10 let sem delala kot trenerka, sama zaposlila sem se na tem področju in danes vodim eno bolj uspešnih mladinskih organizacij. Tako da, če te zanima kariera, Erasmus Plus pomaga tudi pri temu.